Lepo pozdravljeni in prisrčno dobrodošli. Danes je z mano ponovno čudovita gostja Monika Horvat. Je mojstrica marketinga, pomaga z nasveti, kako dejansko živeti, pokazati svoje poslanstvo, svojo strast. Tudi, ko nam malo zmanjka poguma za naprej, je ona tista, ki nam vedno vlije upanje. Zato sem res zelo hvaležna, draga Monika, da si mojemu povabilu rekla da. Prisrčno dobrodošla. Pozdravljena, hvala za to predstavitev, sem čisto ganjena. Sem se z veseljem odzvala, ker menim, da bo nastala ena izjemna vsebina, ki bo marsikomu še doprinos. Super. Danes bomo pogledali že v 26. utrinek in sicer z naslovom Mogočnost je v nas. Pa ga najprej preberem, potem ti pa predam besedo. Mogočnost je v nas. Mogočnost, pogum, sprememba, obilje. Mogočnost nosimo v sebi. Izbiramo svoje misli, določimo svoje delovanja. Odločimo se, kako se bomo odzvali na posamezno situacijo. Mogočnost je v nas. Naj naša mogočnost prihaja iz srca. Naj nas vodi pogumno naprej. Naj nam poudarja srečo in uspeh. Dovolimo si, da nam mogočnost v nas prinese obilje. Draga Monika, kaj tebi pove naslov Mogočnost je v nas? Mislim, da je to eno tako zelo, zelo močno sporočilo, ki ga na eni strani nosi v bistvu vsak posameznik sebi, na drugi strani pa, če se kar nanesem na to, kako si me predstavila, v bistvu ga nosijo v sebi tudi vse ostale entitete, podjetja, ustanove in vsi v bistvu, ampak se tega premalo zavedajo. Se pravi, najprej se to kot posamezniki premalo zavedamo, kaj vse v bistvu v sebi imamo, kakšen zaklad smo sami sebi v prvi vrsti in seveda, dokler tega nekako ne odkrijemo, potem tudi na vseh naslednjih korakih nam nekako te mogočnosti primanjkuje. Tako da meni ta mogočnost, tudi sama se je nisem zavedala in mogoče mi v bistvu drugi so mi nekako nakazovali, koliko v bistvu vplivam na življenja drugih oziroma koliko jim pomagam pri njihovih nekih korakih, ki jih pač v poslovnem svetu delajo, in ko enkrat v bistvu nam drugi nakažejo te neke stvari, potem pa se res začnemo zavedati, da znotraj sebe imamo nekaj tistega, kar nas dela posebne, mogočne in to nam je potem ključ, ki nam odpira vrata do sprememb, do obilja, do nekega drugačnega življenja, ki ga z veseljem, radostjo živimo in potem seveda tudi prenašamo na druge. Tako da res toliko aha momentov ta mogočnost sproži, da wow. Res je, jaz sem prepričana, da prav vsak od nas ima res te zaklade mogočnosti v nas. Je pa res, da kljub temu, da se srečujemo ljudje, mogoče tudi na fakulteti, da gremo izberemo isto vrsto študija, se med sabo razlikujemo. Predvsem se mi pa zdi pomembno, da vsak najde v sebi tisto, kar njega osrečuje. Jaz, če pogledam zdaj nazaj, kako sem še v gimnazijskih letih brala knjigo Življenje po življenje in me nekako skozi vodilo, skozi različne učenje, meditacij, razumevanja svojega delovanja, ta pogled, da sem se učila najprej prisluhniti svojemu telesu in s temi kozmetičnimi izdelki svojimi lahko nadgradim, da se mi tudi v svoji koži počutimo dobro. Sicer takrat, če bi rekla 10 let nazaj, nisem še razumela, kam me ta pot vodi. Ampak izgleda, da sem z raziskovanjem sebe odkrivala ta zaklad. In kot si sama rekla, ko slišiš potem zgodbe drugih, kako jim pomagaš, te potrditve, si samo rečem, hvaležna sem, da sem šla na to pot, da sem si upala prestopiti en drug korak in da lahko s tem, kar imam, pomagam.
In predvsem vidim, da se tudi srečujemo ljudje z podobnim razmišljanjem iz različnih strok, iz različnih vej in si med sabo lahko pomagamo. In se mi zdi, da ko čutiš to mogočnost v sebi in ko jo vidiš na svojem telesu, kako žari, ko spoznaš nekoga, s katerim se pogovarjaš, da tudi on to čuti. In se mi zdi, da to je res nekaj zelo dobrega. Čeprav moji začetki niso bili čisto enostavni, sem mogla kar tale moj oklep odpreti, ki me je utesnjeval čez svoje vzorce, da sem šla skozi svoje misli, skozi delovanje svoje, skozi prepričanje, ki me je mogoče omejevalo, ampak evo, dovolila sem si vstopiti, mogoče, če lahko tako rečem, globoko, globoko vase, najti tiste skrinjice z zakladi, z naslovom, kjer piše gor mogočnost in jih počasi odkrivam. Dovolim si živeti tisto, kar čutim in to se mi zdi, da je res tako in hvaležnost je zraven in mogočnost, kot bi ti rekla, res na višjih nivojih, da vse svoje znanje, ki ga imamo, izkušnje, lahko uporabimo in tudi potem pomagamo. Ja. Se čisto strinjam, mislim, s tem, kar si povedala in res izjemna zgodba, ne, se me pa tukaj dotakne tudi ta del, ko si omenila, da itak, mislim, vsi imamo nek izziv, da sploh začnemo pa vse skupaj, pa najtežji del se mi zdi tisti, ko se pač iščeš, ko še sam ne veš, ko pač iščeš po tej mogočnosti, pa te že drugi nekako odrezajo, povprašujejo, pa kaj boš zdaj naredila, kaj bo zdaj nastalo, kaj se bo razvilo, pa še sam nimaš tega odgovora, ne, in tisti del je nekako eden izmed težjih, ko še nimaš tistega pravega odgovora, na katerega vsi čakajo, in ga pač nekako skušaš poiskati. Je pa nekaj najlepšega, ko se to zgodi, ne. Zdaj tudi, bom rekla, od mene pričakovanja so bila čisto drugačna, iz tega vidika, kaj bi naj delala oziroma kje bi se naj v življenju našla, v neki medicini ali farmaciji ali nečem takem, ne. Ampak sem že pač od majhnega rekla, jaz hočem imeti nekaj svojega, pa nisem vedela, kaj oziroma kakšen način, ne. Potem pa se je postopoma vse rojevalo oziroma nastajalo tekom študija in potem nekih interesov, ki sem jih izkazovala. In ja, zdaj potem končno je to in je dejansko nastala to majhno podjetje, kjer pač pomagam lahko potem drugim, ne, kar mi je dejansko v veliko veselje in nekako to mogočnost potem res lahko širimo na druge, kot si rekla, tudi v bistvu ti s pomočjo tvojih izdelkov, ne. Jaz sem tako navdušena, ko sem šla čez tvoj tečaj, pa imaš potem tudi enkrat tedensko srečanja prek Zooma, vedno nasmejana, vedno pripravljena pomagati, vse odgovore poznaš. In sem rekla, to je motivacija, ne deluješ samo na tak način, prodam spletni tečaj, zdaj se pa znajte, ne. Dejansko, da si tudi pripravljena narediti tiste korake, ker se mi zdi, da je zelo pomembno, če si kupimo, ne vem, nov traktor, da ga znamo prižgati, pa da zaštartamo vse, pol, ko se enkrat to naučimo, pol bo že šlo, da si nam takrat v oporo. To je mene tako, mogoče prav zaradi tega vsega, ker sva šle čez to zgodbo skupaj, ko sem videla utrinek mogočnosti v nas, sem videla tebe. Ker se mi zdi, da si res nam predala to srčnost, to mogočnost, ker zdaj je vseeno v današnjem času se kar nekaj hiti, pa vsi bi vse takoj, ne. Dejansko ti si nam pa dovolila si vzeti čas, pa če nekdo tvojega tečaja ni uspel, rečva mesec januar, predela, nič nisi huda, če se ti pridruži v februarju na teh srečanjih. In mislim, da to kaže tvojo velikost in tvojo mogočnost. Tako da dovoli še, da te še jaz malo pohvalim. Res mene si s tem očarala in rečem, da v lanskem letu mi je kar nekaj oseb prišlo tako nasprot, kjer si rečem, zdaj pa imam je super učitelje. Veliko se lahko od
tako kot od tebe, od še teh, ki sem jih zdaj spoznala, naučim. Ker jaz pravim, jaz vedno tako delujem. Opazujem, kako nekdo deluje, ali kot vodja, ali kot podjetnik, ali kot, bi lahko rekel, mama, kot žena, različne, se pravi, vloge, in ko opazujem, si rečem, aha, to bi pa tudi jaz lastnost imela, ne. In potem, če je nimam, če vidim, da to bi pa jaz se želela naučiti, se trudim. Zato jaz sem tudi šla čez to, da sem se naučila odpreti svoje srce. Jaz sem bila 17 let v farmacevtskem podjetju, pa ko sem se zaposlila tista par leta, sigurno sem bila bolj zaprta v sebe. Zdaj si pa rečem, dovolim si pokazati, kaj čutim, kako se počutim, pa ne sem zdaj, ko sem šla na samostojno poslovno pot, ampak tudi nekaj let nazaj. Se pravi, da sem šla jaz čez nekaj let proces učenja, da sem rekla, dovolim si, da ne samo, da vem, da čutim, da mi je fajn, ja pa saj si upam pokazati. Ampak to ne morem nobenega kriviti, da je kdo kriv, da se jaz tega prej nisem počela. Enostavno, ne vem, mogoče nisem bila navajena, da okrog mene niso na tak način funkcionirali, ampak ker sem potem pri nekaterih videla, da mi je pa to všeč, sem se temu odprla, predala. In zdaj imam tudi filozofijo. Odprem se in tudi, če me kdo bo prizadel, bom že to predelala, zakaj sem užaljena, kaj me je razočaralo oziroma kakšna čustva so v meni. Ampak še vedno grem naprej z odprtim srcem. Ker če si pa jaz po slabi izkušnji srce zaprem, gre mimo mene lahko nekdo, ki pa dejansko sva si po duši zelo podobni in se srečava, le če imam odprto srce. Tako da jaz pri sebi to gledam tudi kot eno mogočnost, da sem prestopila, kot bi rekli, z reke iz leve na desno stran in sem se prav zavestno odločila, kako bom funkcionirala. In s tem, ko mi odpiramo se, ko predelujemo neke stare naše stvari, ali pa mogoče prepričanja, dokazovanja, da nismo dosti dobri, da predvsem pri tem dokazovanju, skozi, ne dovolimo si spočiti, še kar naprej, pa uspešni 3 projekti, dajmo še 3, ne, se pravi, v neke skrajnosti, da ko se res te prepričanja, da ko se poglobimo v njih, pa vidimo, od kje izvirajo, ko jih prečistimo, ko dejansko začnemo živeti zase, da smo mi zadovoljni, res lahko čutimo tisto posebno moč v sebi. In posledično imamo tudi noter prepričanja, da nam bo uspelo, ker verjamem, da če res delujemo srčno iz srca, da so res zgodbe vse srečnim koncem. Res je. Ni kaj dodati, ne, se čisto strinjam, je kar izziv včasih, mislim, predvsem se mi zdi, da določeni težki izzivi, tako kot sva se prej pogovarjale, te dejansko najprej omejijo oziroma, da se res zapreš, in rabiš nekaj časa, da potem začneš se spet odpirati, da potem res ne gre mimo toliko srčnih ljudi in srčnih priložnosti, ki ti v bistvu daje življenje na takšnih in drugačnih ravneh. In tako kot si sama povedala, mislim, meni tudi na začetku, predvsem, ko je bilo kaj takšnega, res se mi zdi, da si narediš nek zid okrog sebe, pa si misliš, okej, zdaj pa ne bom več nič, tukaj noter v tem kalupu bom, ampak potem se mi zdi, da ful pač stagniraš, nekako si na mestu, se pravi, in to mogočnost, ki jo v bistvu imaš v sebi, držiš zase, ampak če jo imaš zgolj tukaj noter in jo ne spustiš navzven, tudi ne moreš sam delati teh sprememb, ne, ampak ko si pa tako v skupnosti in res, ko se povežeš z ljudmi, in ful mi je fajn, da ste se tudi midve povezale, in tukaj potem nastanejo neke take stvari, o katerih sploh v bistvu ne bi razmišljal prej, ne, in to so tisti majhni koraki, mislim, ko se ti zdijo res taki majčkeni, ampak dejansko pa pripeljejo tako mogočnost druge vrste za sabo in to te potem vodi do te sreče, do nekega obilja,
ki si ga v bistvu nekako želiš, da ti napolni življenje in je zaradi tega vse skupaj drugačno, ne. In temu slediti, temu nekemu občutku je enkratno, no, tako da tudi jaz se skušam temu nekako predati, se tako naravnati in včasih, ko tiste odločitve potem narediš, pa se z nekim majhnim korakom potem zadovoljiš, ki ti daje srečo, potem vidiš, koliko drugih vrat se ti potem odpre in to se mi je zdaj že tolikokrat zgodilo, ampak res moraš slediti temu občutku, kaj te osrečuje in se prav nore stvari začnejo dogajati, no, tako da. Ja, včasih si moramo biti tudi malo drzni. Ja. Jaz sem pogosto se pol spraševala, sem rekla, pa zanimivo, a ne, da sem šla prav kemijo študirati, kaj me je tako inspiriralo in vleklo, ampak zdaj pa prav vidim te povezave, kako lahko to znanje uporabljam, kako dejansko so mi vse te molekule, reakcije, kaj rabimo, da poteče, da so dobri izkoristki, vse to mi pomaga, ker s tem tudi lažje razumem naše delovanje, naše telo, kaj se dogaja. Ampak prav zanimivo je, no, ko res gremo čez neke faze, kjer intenzivno se mi zdi, preiskujemo sebe, svoje delovanje, opazujemo in sebe in okolico, ampak tako kot si rekla, če se mi odpremo in to mogočnost odpremo, jo čutimo še močneje. Saj tudi, če držimo zase, saj je v redu, nam je v redu, ampak potem, ko pa enkrat odpremo se, ali pa ko gremo na pot, ko damo tiste težka čustva ven, se nam zdi, da smo res, da nam je lažje, da gremo naprej. In jaz tudi tako rečem, vsi te uspešneži, oni so si tudi upali narediti neke korake, ki bi se marsikomu zdeli neverjetni. In jaz tako pravim, boljše je, če imamo neko idejo, da poskusimo, ko pa da se čez, ne vem, rečemo 30-40 let zbudimo, vsak dan z mislijo, pa si rečemo, imela sem tako idejo, pa si nisem upala. Tako da, predvsem, da vsak pri sebi ugotovi, kaj je tisto, ker saj ne rabi biti vsak samostojni podjetnik, saj tudi v velikem podjetju lahko deluješ iz mogočnosti, lahko kreiraš res uspehe. Tako da, ni to zdaj rečeno, da mora glih nekdo na samostojno pot. Se mi zdi, da je pa zelo pomembno, da je v sebi zadovoljen, da ugotovi, kaj ga veseli. Tle pri kemiji je zelo pomembno, da vsak ugotovi, ali je bolj tip, ki ima rad raziskave, ali je nekdo, ki rad dela rutino. In recimo to je po nekih že predpisih. Za oboje rabiš kemika in za nove stvari, da se ustvarja, in tako kot rutina, recimo v proizvodnji, da se nekaj ustvarja. In če na začetku ugotoviš, kakšen tip si, da si že postavljen na pravilno mesto, je to že velik korak. In to je tudi, če pogledamo iz različnih področij, ne samo iz kemije, ali pa recimo, meni se zdi, če pogledamo vzgojiteljica, tole ali te res vleče, ali te pa ne. Se mi zdi, da teh vmesnih je bolj malo, ne. In da sledimo sebi, da dovolimo, da ta mogočnost pride iz nas na večjih področjih, ker če mi delujemo, da smo srečni in zadovoljni, se to vidi tudi potem v krogu naše družine. Jaz sem takrat, ko sem v najboljši verziji sebe, najboljša žena, mama, hči, prijateljica, lahko tudi poslovna partnerka. Se pravi, jaz dosti izhajam iz tega, da s tem, ko si vzamem čas zase in si najdem tisti trenutek, se pravi, da sebe umirim, da pregledam, kako se počutim in da mogoče, če pride kak slabši dan, da si dovolim tudi kakšno stvar preložiti. In da če je kaj za zaključiti, da raje naredim takrat, ko sem jaz v boljši verziji sebe. Tako da jaz na tak način poskušam sebe poslušati. Kako pa ti? Ja, v bistvu se strinjam s tabo, no, se mi zdi, da se kar na celotno okolico odraža, ker z vsem v bistvu vplivamo potem na to, kako se v bistvu znotraj sebe počutimo, ne. Mislim, pri otrocih to itak se najbolj opazi, jaz vem, če sem jaz v kaosu, potem je cel svet v kaosu, tako da
Jaz se tudi, predvsem, kar sem se najbolj naučila v zadnjih letih, je to, da se umirim, se pravi, kako se umiriti, da iz tiste čisto kaotične situacije, ki res ni zdrava za nobenega v moji okolici, da potem nekako skušam v bistvu vse skupaj umiriti, da zadihamo in potem se res vse stvari nekako postavijo na svoje mesto. Tako da to se mi zdi ena taka pomembna stvar, ki sem jo uspela osvojiti in tako kot si povedala, se pravi, ne podre se svet, če eno stvar preložiš na drug dan ali pa si drugače organiziraš stvari, ne. To je tudi en tak aha moment, ki mi je dal ogromno, ker dejstvo je, da si naložimo vsega čez glavo, projekt na projekt in potem enostavno spet zadušiš to mogočnost v sebi, zato ker jo več nisi sposoben porazdeliti na vse to, kar si v bistvu zadal, ne. In je to kar ena taka zadeva, ki se je dobro zavedati, ker posledično tudi ni tega odraza, ni te energije. Mislim, jaz tudi, ko se ukvarjam z vsebinami, pa včasih kdo pravi, ja, da ni, mislim, da pač ne moremo to na podjetja prenesti, na ljudi, ki delajo v podjetjih. Lahko, tako kot si prej omenila, tudi če si ti znotraj enega podjetja in če si neke slabe volje oziroma ne čutiš čiste sreče do ustvarjanja ali neke vsebine ali izdelka ali česarkoli, to se čuti enostavno v tej energiji in posledično, če v tebi torej ni te mogočnosti, ki je potem prispevaš k ostalemu doprinosu ali znotraj lastnega ali drugega podjetja, potem se ta mogočnost tudi ne širi naprej v bistvu. In meni to, ne glede na katerokoli področje, tudi skušam vsem, ki jih nekako izobražujem, osveščam na tem področju, da jim nekako predam to sporočilo, ker se mi zdi, da je to glavno, ker če to dojamemo, da je to bistvo vsega in potem res z nekim zadovoljstvom, srečo, s čisto drugačno energijo kreiramo okrog sebe in takrat se šele začne odvijati tisti nek uspeh, ki si ga želimo in posledično tudi pride so tisto obilje, zadovoljstvo, ki je seveda posledica te mogočnosti, ki jo imamo, no. Ja, ko mi kažemo to mogočnost in res tudi, ko si rekla, če se dela z podjetjem, da se to naprej da, da se tudi posamezniki odpirajo, sigurno se to širi. In če vsak deluje res z tistim, da mu ni težko, da rad to dela, takrat so rezultati sigurno najboljši. Pa vedno je treba tudi gledati iz tega vidika, da je povezovanje nam daje dobre rezultate. Več, ko nas je, več idej je in iz tega se lahko razvije zgodba. Zato tudi imam jaz pri razvoju kozmetičnih izdelkov dostikrat debatiramo, pa kozmetologinja, pa farmacevt, pa v tem smislu, da se povezujemo, zakaj bi bilo to dobro, zakaj ne, ker vsak ima nek svoj vidik, svoje znanje. In se mi zdi, da če ga združujemo, takrat lahko pride to še boljše ven. Ja. Tukaj sicer še ogromno ljudi ima, kako naj rečem, zadržke, ker se bojijo, da prej, ko si recimo rekla, da imam vedno vse odgovore, ne, in me je prav tako, v bistvu jih nimam, ne, ampak ko smo skupaj, ko smo enostavno v tisti skupini in tudi če nimam odgovora, pa si mislim, bomo pa ga skupaj našli oziroma ga skupaj odkrili in ne sme nas biti tudi strah te nepopolnosti, ker dostikrat je tudi to ena ovira, ki nam spet predstavlja nek zid pred to mogočnostjo. Se pravi, tudi če imamo, bom rekla, neko napako oziroma pomanjkljivost ali tudi če nimamo vseh informacij, to nas ne sme v bistvu ovirati pri tem, da bi se počutili manj vredno oziroma da bi zaradi tega bili slabša verzija samih sebe, ne, ker v tej skupnosti, ko mogoče je bolj tako, kot si izpostavila, se pravi, en je za eno področje strokovnjak, drug za drugo, zakaj si ne bi teh informacij izmenjali, podelili med seboj in potem vsi skupaj lahko rastemo, ne? In to se mi zdi še en pomemben vidik,
ki ga dostikrat pozabimo, se ga bojimo ali se bojimo neke konkurence, nekih takih zadev, in to so vse take ene zadržki, ki se jih je dobro pač tudi čim prej osvoboditi, ker samo takrat lahko spet bolj rasteš in bolj to mogočnost potem tudi začutiš. Ja, res je, res je. Da gremo čez to miselnost, da več, ko nas je, pa z različnih področij povezujemo znanje, da delamo dober izdelek, pa da si ne skačemo v zelje, ne? Ker tudi tako, če je ekipa enaka vedno, enkrat bo od enega bila dobra ideja, enkrat od druga, ampak konec koncev vsak bo pa vedel, da je dal doprinos k končnem rezultatu. Draga moja, si za to, da pogledava še v karto? Ja, vsekakor. Jaz bom mešala, pa te bom prosila, da boš rekla stop. Stop. Pa poglejva. Imava strast iz stekleničke. Ta karta namiguje na to, da si upajmo spiti tudi pijačo, ki na prvi pogled izgleda tako, če lahko rečem, strupena oziroma nevarna. Pa rečva, poveživa z mogočnostjo v nas. Dovolimo si stopiti mogoče kak korak po drugi poti, čeprav še ne vemo, kaj nas čaka naprej. Pod karto piše mojstrstvo, združitev spretnosti in znanja. Uporabimo tisto pot, kjer nas vodi srce, kjer vemo, da smo močni z svojim znanjem, z izkušnja, da združimo spretnost in znanje in si dovolimo vstopiti v mojstrstvo. Karta pa pravi, pred tabo je situacija, katera zahteva drugačnost. Drzni si okusiti strast iz stekleničke. Združi svoje spretnosti in znanje. Naj te vodi mojstrstvo. Naj te vodi iskrenost in poštenost. In dovolimo si spiti malo čarobnega napoja. Verjamem, da si ti šla že tudi, si že imela, če gledava za nazaj, kakšno preizkušnjo, kjer si mogla upati spiti malo čarobnega napoja. Drži? Ja. Pa čeprav nas je včasih strah, nam ta karta namiguje, da pa pejmo. In glede na to, da je karta z nami za en teden naprej, od četrtka do naslednjega četrtka, bodimo pozorni, kaj se nam dogaja, kakšne poslovne ponudbe, kakšne ali nakup hiše, avta, kaj se nam dogaja, ker mogoče nam pa prav prihaja ena posebna ponudba, ki je na hitro zgleda, da je čarobna, pa mamljiva, ampak nas je strah. Premislimo, ker mogoče nam pa res kaže pomemben korak v našem življenju in se lahko izkaže na dolgi rok, da kljub temu, da zdaj izgleda majhen, da je zelo velik. Kaj bi pa ti rekla, ko vidiš karto, pa veš, da oseba pije čarobni napoj? Najprej moram povedati, da prav neverjetno, no, kakšno karto. Je karta zate? Ja, mislim, res, brez besed. Glede vsega, kar si povedala, no, imam prav solzne oči. Res, zanimivo je to. Veš kaj, potem te pa pustim v teh iskricah še naprej. Pa medve zaključiva ta utrinek, da te iskrice v tvojih očeh ostanejo. Hvala vsem, ki ste bili z nama vse do konca. Mogočnost je v nas je bil predzadnji utrinek. Naslednji teden zaključimo s spoštovanjem. Srčna hvala moji čudoviti gosti, ki je res beseda, ki ima veliko mogočnosti v sebi. Pa ne samo v sebi, delijo tudi med vse nas. Zato jaz to zelo cenim in se tudi
določeni stvari od tebe učim. Pa da ne bova predolgi, zdaj pa že me zmanjkuje besed, da že mene malo v eno stanje vodi, pa dajva na koncu še reči nasvidenje, pa pomahava. Najlepša hvala, me je res veselilo. Adijo. Adijo.